Sem Urban Ferenčak, prihajam iz Vrbnega, šentjurske občine. Ukvarjam se s kolesarstvom, gorskim kolesarstvom, 8 let že tekmujem, cestnim zdaj tretje leto. Tako da v bistvu se trudim na obeh področjih, vem, da v bistvu to zdaj ne bo več šlo dolg. Se bom mogel po letošnji sezoni odločiti za eno ali za drugo, trenutno še nisem odločen zakaj. Bomo še počakali, da mine ta sezona, da vidimo rezultate. Pa se po koncu sezone odločim, kam. Gorskem kolesarstvu, kar se ukvarjam, sem bil 3 leta zelo zapored državni prvak. 1 leto pri mlajših mladincih, pa 2 leti pri starejših mladincih. Tudi za letos imam cilj državno prvenstvo zmagati. V bistvu nas ni prav veliko v kategoriji U23, zato sem si kot nekak cilj zastavil absolutno konkurenco, tudi članov zraven. V cestni pa v bistvu letos pomagam ekipi do čim boljših uspehov, zato ker imamo pač dva kar močna tekmovalca noter, ki se borita za najboljša mesta. Drugače pa v gorskem kolesarstvu tudi zdaj 6. mesto iz Singapurja mladinskih olimpijskih iger. Je v bistvu nekak največji uspeh, poleg tega še 18. mesto svetovnega pokala v Val di Soleu. Bilo bi lahko tudi na kateri dirki boljše, ampak sem imel lani, ko so se delali rezultati, kar nekaj smole, ampak pustimo to, to je zdaj za nami, je treba gledati naprej. Ne bomo objokali stvari za nazaj. V bistvu v italijanskem klubu Torpado Surfing Shop sem zdaj 2. leto. Ekipo mi je pač zrihtal moj trener Robert Pintarič. V tej ekipi tudi nastopa Jader Zoli, bil 2-3 italijanski državni prvak. V elitni konkurenci pa tudi Andrea Tiberi, ki je U23 državni prvak. Tako da ekipa je močna, v bistvu jaz imam vlogo letos se čim več naučiti, potem pa na rezultate bomo šli mogoče že naslednje leto, ampak glede na to, da sem še trenutno med mlajšimi v konkurenci, je čim več izkušenj nabrati, pa poskusiti tudi mogoče kak rezultat kje presenetiti, kot mi je že tudi uspel letos ene 2-krat, tako da se še naprej boriti. No. Sem član tudi Radenske iz Ljubljane. V bistvu gre zdaj leto za zelo mlado ekipo, vsi kolesari smo v kategoriji po 23 let, od tega sta samo 2 stara 21 let, vsi smo stari 19 let. To je v bistvu nek zastavljen cilj, da nabiramo izkušnje, ker pač pravijo, da z mladimi so se naučili, da jim je najbolj delati, najbolj se trudi za rezultate in vse skupaj. V bistvu jaz sem v Radensko prišel pred 2 leti, ker me tudi trener moj, Robert Pintarič, tja predlagal, da bi začel tudi s tem, mogoče malo probo, da vidim, kje sem pa tam. V bistvu lani sem bil 3. na državnem prvenstvu, proti zadnjo dirko sezone sem bil pa tudi 3. v absolutni konkurenci na Hi-Fi-u. Tako da v bistvu lani je bilo kar dobra sezona za mene na cesti, čeprav bi še mogoče lahko iztržal malo več, ampak v redu, ni bilo toliko napačno. To je v bistvu glavni sponzor Hi-Fi Color, to se imenuje dirka, organizira naš klub Radenska, dogaja se pa v Brezovici pri Ljubljani. Gre v bistvu za zadnjo dirko sezone, kjer štartamo vsi mladinci U23 in elit kategorija skupaj. To je v bistvu tudi ena taka dirka, kjer se mladinci lahko pomerijo z slovenskimi pro-tour zvezdami, kot so naprimer Grega Bole, Kristjan Koren, Janez Brajkovič, Borut Božič. Mladinske olimpijske igre v Singapurju so bile organizirane prvič, šlo je za eno zelo dobro izkušnjo. Vse poteka v bistvu isto kot na pravih olimpijskih igrah, samo da smo tam nastopili mladinci. Bil je tudi malo prilagojena, pravila so bila za tekmovanja, tako da smo v bistvu v kolesarstvu nastopili kot ekipa, kjer smo nabirali točke, v bistvu to je ker je bilo prvič, tudi pravila niso bila na začetku najbolj jasna, zato smo že mi v Singapuru odšli
z malo mogoče napačno ekipo za kakšne višja mesta. Mislim, da smo na koncu dosegli 15. mesto med 32 ekipami. Cilji so bili mogoče malo višji, ampak v bistvu tako sem rekel, ker je bilo prvič, noben ni vedel, kako se bo išlo, kaj imajo v bistvu na črtu druge reprezentance. Mogoče pa v bistvu tudi to botrovalo temu, da je nastopil v Singapurju, da so bili dosti bolj sproščeni, kot pa na kjerih drugih tekmovanjih. Ja, tabla v osnovni šoli Franja Mega je v bistvu za mene eno lepo potrdilo, da sem zdaj v teh 8 letih dobro delo in da bom pač trudil sem tudi naprej. Pa rekel, da želja enkrat je tudi, da se mogoče tabla malo spremeni in pa iz mladinskih olimpijskih igrah, da se preimenuje v prave olimpijske igre. To je odlična istočnica za morda tvoje ambicije, kaj si v bistvu želiš doseči? Ja, v bistvu vsak si želi nastopiti na olimpijskih igrah. Zdaj, kaj še želim doseči, je zelo težko govoriti, ker v bistvu zelo da se pogojuje z velikimi stroški, z pripravami v elitnih kategorijah, tako da to je v bistvu zelo za enkrat letos mi je glavni cilj državno prvenstvo, mogoče tudi dober nastop na svetovnem prvenstvu, ampak bo že zelo težko, ker pač v bistvu se stroški potem znatno povečajo, kakšne višinske priprave in to, tako da to v bistvu največ nanese. Stroški v kolesarstvu največ predstavlja oprema, to sem v bistvu zdaj že jaz, dobim vse za stojn. Potem se že tu kakšne potovanja, glede na to, da je treba na neko dirko iti dosti prej, tu neki stroško imam prokrit prek kluba. Potem so pa tu sigurno še pripravljene, to si mora pa tekmovalec sam krit, sam ve za sebe, kaj se pripravlja. V zimskih mesecih je to kakšen topli kraji, Kanarski otoki so za kolesarje zelo priljubljena destinacija. Zdaj v glavni sezoni pa v bistvu višinske priprave, kar pa tudi v bistvu kar dosti stane kakšni hoteli s temi višinskimi sobami, doma na primer Tadej Valjavc, pa tudi v Kranjski gori je, ampak mogoče bomo videli odvisno od finančne obremenitve, koliko bo, mogoče se že letos udeležim enih teh priprav pred svetovnim prvenstvom. V bistvu največ je bilo lanski sezoni, ko ni bilo v bistvu tukaj pacov, ne, ampak v začetku sezone, v glavnem pripravljalnem obdobju, sem enkrat zvečer skup padel, imel sem bolečine za prstnico in potem se ni vedel točno kaj, imel sem ene preiskave še to. In pa so mi odkrili, da imam v bistvu pruh na požiravniku, to je dosti težko bi razložil, ampak v bistvu gre za to, da kisline iz želodca meče, se spahuje in kislina prihaja v požiravnik, kjer pa v bistvu prije do takih bolečin lahko, da padeš v nezavest od bolečine. To je bil v bistvu glavni moj problem, pa tudi na dosti dirkah, ko v bistvu na dirki se kaka zelo koncentriran gel vzame ali pa kaj taga, v bistvu, da ker dirka traja uro pa pol na zelo visoki intenzivnosti in nekaj moraš zram pojesti in je bil pač v bistvu to tudi razlog, da jaz nisem dosegel tiste optimalnega puza, na katerem bi lahko dirkal in so pač tudi rezultati bili slabi, potem so to nekako odpravili. Sem pa imel v bistvu tudi zelo veliko smole na evropskem prvenstvu, ker sem imel zelo lepe možnosti, dobro sem bil pripravljen. Mogoče bi se že lahko pripeljal med prvi 10, bile so tudi mogoče majhne možnosti za eno četrto, peto mesto, ampak v bistvu sem takoj v prvem krogu zaradi napake nekoga pred sabo padel na ramo, ampak dobro sem še nadaljeval dirko, potem sem še pa isto v prvem krogu imel defekt, prebil zračnico, takrat sem dobil pa eno drugo gumo in je v bistvu to botroval, še potem bolečina, na koncu sem bil zelo slaba pozicija in je to botrovalo v odstopu. Na svetovnem prvenstvu sem pa isto v štartnem krogu imel smolo za gumo, sem prebil zračnico, v bistvu v štartnem krogu je največja gužva in takrat je najslabše, da se kaj taga zgodi,
sem zgubil veliko pozicij, začel dirko spet čisto od zadih, od začetka zelo, sem dosti prehiteval, ampak v bistvu vse terja nek svoj davek in me je potem pobral. V bistvu moram reči, da imam kar srečo, ukradli mi še niso nič. Res pa je, da v bistvu se lahko s preventivnimi ukrepi zelo veliko ustavi tega. Predvsem na dirkah v Italiji zelo veliko krade, ampak mi imamo s klubom vedno dogovorjen, tako da lahko kolesa si vzamemo v sobo, tako da so v bistvu, smo skozi ran koles in je dosti manjša nevarnost, da bi jih ukradili. Je pa vedno še postavlja neke riziko, da bi se lahko. Na gorsko kolo se jaz doma zelo malo usedem, ko treniram večino na cestnem kolesu. Kadar pa grem doma na gorsko kolo, grem na Resevno. V bistvu v gor se pelem po peš poti, ker mi pač nekak najbolj ponuja za treniranje tehnike. Spustim se od stolpa na ono stran in potem na mlin. Dostkrat pelem tudi Rifnik. So zelo zanimive poti gor, pa potem kakšna svetna Celjska. Kadar pa treniram na cestnem kolesu, pa v bistvu največ intervalov in tega delam na Prevarju, v bistvu Žegar iz smeri Lisičnega. Lep krog mi je, tudi dostkrat ga pelem mimo Gorice pri Slivnici, mimo jezera, v Loko, na Virštan, Lisično in potem čez Žegar nazaj domu, včasih ga še kaj podaljšam. Kadar delam pa tiste najdaljše treninge, pa v bistvu izkoristim sredino celjsko rundo, ker se zberemo v petih pred Giga športom v Celju. Pred to rundo jaz ponovače naredim kakor dve ure pa pol treninga. Runda traja nekje uro pa pol, pa potem še po rundi se odvisno od koliko moči še ostane, vole, se zapeljem še mogoče sam do doma ali pa še kaj naokrog. Po mojem v Šentjurju bi se zelo lahko, zelo dobro dal delati s kakšnimi mladimi, vendar bi bil potreben človek za to, ki bi lahko posvetil nekaj svojega časa za delo z mladimi, ne vem, trikrat na teden po uro. Potem pač, ko odrastejo, bi rekel, v bistvu, ko postanejo starejši, grejo mogoče v kater drug klub, kjer jim že lahko nudijo kakšne dobre pogoje, da lahko uspejo. Res pa je, da bi mogoče zelo dobro bilo organizirati kakšno spon tukaj v Šentjurju in pa tudi ne nazaj, vedno več se bo začel sedaj pojavljati raznih šprintov v mestu, ker v bistvu je zelo malo organizacijskega truda potrebnega in se lahko spere lepa prireditev.